Jaz sem Ana in danes se bova z Zdravkom Lidlom lotila porabe živil, ki nam ostanajo po obroku. Nama je od včeraj ostal riž, zato bova danes pripravila polnjene paprike, pečene v pečici. Lahko so priloga ali pa jih skledo zelene solate ponudimo kot glavno jed. Če vam ostanejo ogljikovi hidrati, jih vedno lahko naslednji dan postrežete zelenjavno omako. Želiva ti dober tek!